Ste že slišali za vroče picke? Sanjarjenje o seksu je torej nekaj povsem normalnega. Sem prišel do prizm kuping. Ga mimo računalniški doping v bistvu v šahu. Skozi spolne fantazije lahko ugotovimo, kaj želimo in kaj bi nam morda v resnici odgovarjalo. Veš kaj, ona nosi hlače, zato jaz sem v gatah cele dneve. Kaj sploh je dohodnina? Kako vprašanje, lega. V Berlinu lahko najamete celo muzej. In ima tudi 1700 mostov. Ravno en mesec nazaj sem osvojila še nek višji naziv. It's showtime! Drage študentke in študentje, lepo pozdravljeni. Zopet je konec meseca, mi pa ponovno skupaj. Pa dajmo za začetek narediti en aprilski overview. 1. aprila smo se lagali najboljšim prijateljem. Ja, 1. april ali dan norcev. Na ta dan nam je dovoljeno vse, tudi spraviti nekoga v zadrego. Ampak pazite, potegavščine po 12. uri naj bi namreč prinašale nesrečo. Nisem prepričan, ali ima naša vlada vsak dan 1. april, da nas imajo tako za norca. Praznovali smo tudi najpomembnejši krščanski praznik poleg Božiča, Veliko noč. Napokali smo se s potico, z jajci, s šunko in hrenom, še danes me boli želodec. Ampak je bilo pa dobro. Skozi zgodovino se je v mesecu aprilu zgodilo tudi kar nekaj tragedij. Naprimer, v noči 14. na 15. je Titanik zadel ledeno goro in potonil. Med drugim je v tem mesecu tudi eksplodirala jedrska elektrarna v Černobilu. Ali veste, da je bazen na Titaniku še zmeraj poln vode? Ali pa, kako veš, da je oseba iz Černobila srečna? Ko začne mahati z repom. Bližajo se tudi prvomajski prazniki in z njimi počitnice za šolarje ter pedagoškega procesa prosti dnevi za študente. Spet bomo lahko doma. No, po takšnem letu, kot je za nami, to ni nekaj novega. Za tiste, ki pa delate, pa tudi ne bo nič drugače, saj bosta letos 1. in 2. maj med vikendom. Ok, pa gremo mi kar na prvo rubriko današnje oddaje, kjer bo Žana nadaljevala s spolnimi fantazijami. V prejšnji oddaji smo odprli temo o spolnih fantazijah. Govorili smo o seksu z več osebami naenkrat, o grobem seksu, moči in nadzoru, ter o vnašanju novosti in raznolikosti v spolno življenje. Danes pa si poglejmo še preostale 4 kategorije. Odprte zveze, poligamija in svinganje postajajo vse pogostejše prakse. Predstavljajo pa tudi izčrpen vir fantazij za posameznike v monogamnih zvezah. V večini primerov gre za soglasno nemonogamno razmerje. Partner mora torej vedeti za razmerje in se z njim tudi strinjati. Pojavljata se dve obliki. Fantazije, v katerih smo sami del takšnega odnosa, in fantazije, v katerih smo mi dali privolitev partnerju za takšen odnos, a sami vanj nismo vključeni. Varanje in nezvestoba v to kategorijo ne spadata. Tako kot življenju na splošno, pogosto tudi v postelji želimo nekaj, česar ne moremo imeti. Tako so pač naravnani naši možgani. Prepovedan sadež je pač vedno najslajši. Vsak spolni odnos ali dejanje, ki se v resničnem življenju običajno smatra kot prepovedan, devianten ali neokusen, je lahko nekomu turn on. Najpogosteje omenjeni tabuji oziroma prepovedane spolne prakse so fetiši na stopala, lizanje pod pazduh, voajerizem in ekshibicionizem. Kot kaže, dolgi sprehodi po plaži, večerje ob svečah in ljubljene na postelji prekriti z vrtničnimi cvetovi niso le stvar hollywoodskih romantičnih filmov. Tudi to so fantazije, o katerih nekateri sanjajo. Strast, poželenje in romantika. Z velikimi romantičnimi gestami lahko nekomu izkažemo naklonjenost, jim damo vedeti, da smo jim pripravljeni nameniti veliko pozornosti, časa in v nekaterih primerih celo denarja. Ob tem se partner počuti zaželenega in ljubljenega in to deluje kot povod za vzburjenje. Seveda pa ima pojem romantike pri vsakem od nas drugačen pomen, tako da enake geste ne bodo delovale pri vseh ljudeh. Kot zadnja kategorija pa nam je ostala še spolna erotična fluidnost. Ta se deli na dve veji. Raziskovanje lastne spolne reprezentacije ali spolne reprezentacije partnerja ter raziskovanje praks in dejanj povezanih s spolnostjo, ki odstopajo od tega, kako posameznik običajno definira svojo spolno usmerjenost. Te fantazije so privlačne, ker posamezniku omogočajo raziskovanje drugačnih aspektov samih sebe, kar je razburljivo in osvobajajoče. Poudarimo pa, da same fantazije ne definirajo spolne usmerjenosti posameznikov. Za konec pa naj še poudarim, da meje med naštetimi kategorijami niso strogo začrtane, saj se mnoga dejanja in prakse med seboj prepletajo in povezujejo.
Skozi spolne fantazije lahko ugotovimo, kaj želimo in kaj bi nam morda v resnici odgovarjalo. Med drugim se jih poslužujemo tudi zato, da se vzburimo, da skozi fantazije izpolnimo nekatere potrebe, ki jih v resničnem življenju ne moremo, in da raziskujemo želje in ideje, ki so sicer smatrane kot tabu. Pa tudi za sproščanje, dvigovanje samozavesti ali preprosto zato, ker nam je dolgčas. Sanjarjenje o seksu je torej nekaj povsem normalnega. Morda pa imata s partnerjem celo enake ali vsaj podobne fantazije. Preverita, pogovorita se o njih. Morda bosta prijetno presenečena. Bodita odprta in spoštljiva drug do drugega, dogovorita se, kje so za vaju meje sprejemljivega in ne pozabita upoštevati tudi lokalnih predpisov in zakonov, da se ne znajdeta v prevelikih težavah. Ste že slišali za vroče picke? Pico prasico. Miho Robnika. Zagotovo. Če pa ne, pa ga morda poznate pod imenom Dans Foter Kuha. Bivši tekmovalec v šovu Masterchef, super kuhar, foter in še marsikaj. Servus, Lega. Servus. Servus. Daj mi za začetek povej, odkot imena za tvoje jedi? Ja, ime izmeri nastaja vmes, med postopkov, nastane. Zdaj, bilo je že tudi primer, da je bilo prvo ime, pa pol recept iz tega gratu. Ampak večinoma je vmes, ko delam voiceover, je pa to, se spomnim pol enega imena. Tak. Daskrat moje ime je čist drugačno od začetka, projektno, pol pa kar nekrat, pol ko začnem poslušati. Ker dejansko jaz tudi prvič vidim, isto ko vi, takrat pa ko voiceover naredim, pa to, ko pa pogledam, pa celo režim se zraven pa vse in takrat se spomnim pol. Ok, glej, ko smo glih pri jedeh, daj nam povej, kaj boš danes kuhal? Danes bomo naredili eno super jed za študente, zato ker je fajn pomaga mačku, mislim, pač je glavobolo po celonočnem učenju, pa to za študente. Je pa to zelo poznana jed, drugače, jaz si mi rečem, diktatorske jajčke. Diktatorske jajčke. Ja, bil je en diktator, ki jih je imel zelo rad, zdaj ne bom točno glih povedal, ker da ne bo kaj narobe, ampak ko jih je nazadnje dobil, se je mrtev zbudil, tako da je zadnjih ni pojedel. Jamie Oliver ali Gordon Ramsay? Ramsay, itak. Ne. Ramsay, ti je nekako bolj pri srcu? Ja, mi se zdi, da je bolj realen kuhar, bi rekel. No, mislim, da Jamie je bolj show kuhar, tako jaz. Ne? Ja. On je pa res pravi mojster. Domača salama ali savinski želodec? Kako vprašanje, lega. Savinski želodec, ni želodec, to moš paziti. Kak bi pa rekel, kjer je tvoj najljubši okus marmelade? Jagodna. Jagodna. Domača jagodna marmelada, imam celo majce. Kaj pa drugače na splošno, kaj si študiral, kje si študiral, ja, si študiral? Jaz imam podobno izobrazbo kot Elon Musk ali pa Steve Jobs, se pravi, nisem šel študirati. Bil sem sicer odličen na maturi, ampak sem se pol odločil, da nekak tudi šolski sistem ni za mene, pa sem šel kar delati. Pa sem zamenil ogromno šihtov, tako da sem bil od carinskega deklaranta do tiskarja, do tišlerja. Ja. Na koncu sem pa zdaj postal pa kuhar. Bil si tudi tekmovalec v šovu Masterchef. Tako. Kaj te je tam, kakšna ti je bila najboljša izkušnja iz Masterchefa? Ja, Masterchef sem jaz v bistvu šel po zaslugi kolegice Nine, ki me je prijavila tja. Ja. Jaz sem bil zihar, da me ne bojo vzeli, pa so me tako že na prvi audiciji so rekli, ja. Šel sem tja, nisem šel z namenom, da bi zmagal, šel sem zato, da se malo naučim produkcije, gledam to, da sem se glih začel ukvarjati z tem foter kuha, pa da se naučim malo še kuhati. Ne? Kdo pa te je nasploh navdušil za kuhanje? Ja, zdaj, jaz kot mali nisem skoraj nič jedel, sploh mesa nisem jedel, pa nič. In pol je nekak foter je začel z zanimivimi imeni, to prej je pol zdaj to tudi moja zadeva. Da sem sploh kaj pojedel, naučil kuhati sem se pa najbolj od mame. No. A pa tak drugače raj kuhaš sam ali pa ne vem, v timu? Ja, itak, sam. Ja, veš da. Da si sam svoj šef, pa to, da nijaš nekih komplikacij, verjetno. Tako. To je rečmo, evo, mislim, vsi smo po moje, mislim, večina ljudi je tek, da te moti že, ko nekaj delaš, pa kaj, da kakorkoli, če en človek zraven še tam ti neki soli pamet ali pa soli župo, pizda, je problem, a ne, in to je, rečmo, po eni strani tudi fajn bilo v Masterchefu, ko sem se naučil to, da kuhaš v ekipi, pa da te oni skozi nekaj sprašujejo, tam pa motijo, pa tako.
pa da ti še vmes še zmeri lahko skuhaš nekaj peteka. No. Kako je pa kuhat doma s partnerko? A kdo pri vama doma nosi hlače bolj? Si, ali ona, kak je v kuhni? To, veš kaj, ona nosi hlače, zato ko jaz sem v gateh cele dneve, odkar je tudi garantila. Kuham pa jaz. Če bi moral v roku ene ure skuhati večerjo predsedniku države, kaj bi mu skuhal? Vse, to zdaj našmo, misliš, ali nasploh? Rečmo našmo. veš kaj, verjetno, zdaj, to je zdaj pol doskrat problem, ko ne veš, a je človek alergičen na solato, pa gluten, pa na ne vem kaj, vse so ljudje, pa na mleko, pa... Tako da verjetno kako rižotko, doskrat ne jejo mesa, pa take zadeve. In en od mojih receptov, ko sem reče sporna rižota, bi mislim, da bil idealen za njega, no. Sporna rižota? Ja, zato, ker je sporom nareta. Kateri je tvoj najljubši kuharski pripomoček? Pir. Pir? Ja, pir se uporablja, sploh v češki kuhni ogromno. Okay. Ali si mislil pač kot orodje? Dema za orodje, še povej. Nož. Mislim, da z nožem lahko isto župo pomešaš, lahko režeš, lahko vse sorte delaš, a ne? Pač je zelo multifunkcionalen. Tako da, mislim, da nož bi bilo najbolj. Sem tudi, ko sem grunto za vas, kaj bi, a ne? Ja. Pač se usmeril na to, a ne, pač študentska hrana, študent, pa nimajo dosti kaj stvari za kuhati, pa to kaj bi naredili, a ne? In sem naletel na video te, ne vem, kako mi je to prenesel YouTube do tega, ampak sem prišel do Prison Cooking. A ne? Jaz si že gledal, kak je tako? Ja, mojstri, kako v rest kuhajo, pa ne, kak je se stavine, ja. Ko nimajo nič, a ne, pač, a ne? In tam je tudi enih par zanimivih receptov, a ne? Kaj pa te, kaj bi rekel, tvoja najljubša sestavina? Leskovačko paprike. To ni vprašanje. Zdaj, seveda. Kaj je pa kaj pri tebi doma s pomivanjem posode? A počakaš, da skuhaš do konca, pa vržiš korito, pa pol zrihtaš, a kar sproti vse? Ja, ne veš, kak sproti ne moreš, ker moraš se vidiš, a ne, skoče nekaj dogaja, pa moraš delovati pa to. Imam pa en odličen pomivalni stroj, tamle iz prelekije. Se to ono zadeva, aj. Včasih malo zašteka, pa to, no, ampak reč pa pomije na koncu vse. Kaj se pa imenuje? Nina 2000. Nina 2000, super. To je ona, ko nosi hlače, veš. Ja, ko si rekel, ja, itak. To pa res lej posode, pa ne znam pomivati, pa sem probal že večkrat, pa ni šlo, pa... Miš, tem zba jaz dober. Tem zba jaz dober. To. Te dam pol jaz rihto, koliko ima fer. Ne, super, fino. Tako da smo konc. Ja, moš vred, lej, evo. To imam zdaj take študentske šalčke. Ja. Takle bomo, jaz bom dal tele do polovice noter, tele diktatorske jajčke. To je dan še eno disposable vilčko. Super. Evo, te jaz ti pa dam eno tek nazaj. Dej, tu pa, ah, te je naš tresko dobil. Zdaj pa, veš kaj ima naredila? Jaz bom cvetu pojedel čez par minut, med tem, ko se još ti pripravilo na naš Back to School Challenge. Pa da vidimo, koliko ti je v osnovni šoli šlo, da vidimo, če te, kak ti gre kuhanje. A zmejeno. Vela. Super. Okej. Stopnjevanje pridevnika mlad v presežniku. Najmlajši, mlajši ali super mlad? Kje pa gli slovenščina je, bendiš. Ja, to bom rekel najmlajši. Le. Kateri geometrijski lik je na sliki? Romb, pravokotnik ali trapez? Ko veš, da pri matematiki sem bil še slabška pri slovenščini, zato bom šel jaz kar z mojim gut feelingom glede kuhanja. In najbližja beseda je trapist, tako da bom rekel trapez. Katera reka teče skozi Moskvo? Tisa, Moskva ali Donava? A lahko gledam kuharske recepte, imaš dobro? Seveda. Moskva. V kateri današnji državi se je rodil Aleksander Veliki? Makedonija, Perzija ali Grčija? Pismo je, to bi po moje Mirč vedel, ko je bolj tak filozof. Ti, Mirč, hitro mu povej, da me ne bo sramujete delo. Pa kak to tega ne ve? Pa v Grčiji se rodil, Grčiji, Miha. Sam gej, a si 100% na zihar, da me ne bo sram pojel. Ja, nič, tako sta mi povedala, lej. Jaz bom odgovoril isto. Grče. Kateri kemijski element ima oznako H? Vodik, heli ali dušik? H ima bolnica, pa helikopter, pa... Po moje vodik. Jaz se moram vode piti sicer, ampak bom rekel vodik.
Miha, končala smo diktatorska jajčka, končala smo back to school challenge. Kako je kje šlo? To bo jaz tebe vprašal, kak misliš, da si se odrezal, kaj? Ja, jaz sem nekaj v šoli že tudi zmeri upal na srečo. Bolj kot pa na svoje znanje. Pogledamo mi na zdaj srečo, da vidimo, kak je. Daj to, ne se špila. 5 od 5, odlično. To je malo čudno, to je kuhna, lega. Sreča, tudi sreča, ne? Sreča, imam take filozofske živali, ki govorijo, pa tako kuharsko knjigo, ki so odgovori noter. To je zanimivo, kako vse znajdeš. Za konec bi te prosil samo še za en nasvet za študente. Ja, tako je že moj foter govorilo, ne? Radi se mejte, dosti se smejte, ki dobrega pojejte, pa danes foter kuha glejte. To je to. Vsi spremljajte YouTube kanal, Instagram kanal od Danes Foter Kuha. Hvala lepa, da si bil današnji gost v naši oddaji. Če ne prej, upam, da bom povabljen na kako kosilo, da ti solato naredim. To veš, da zdaj vladaš solato. To je to. Super, lej. Hvala še enkrat. Ja, hvala tudi vam, ne, pa tudi show tudi spremljite, ne, pa showtime, tako da se vidimo. To je to. Hvala. Servus, lega. Ti sem Miha Robnik, Danes Foter Kuha, se veš. Zdaj smo na showmu posneli en fajn recept. Slastne, diktatorske jajčke. Ampak sem eno stvar pozabil noter. In če ugotoviš, kaj je, dobiš bogat nagrado. Vsi ostali pa, ki vam ne bo gratalo je dobiti, lahko pa izkoristite popust na moji spletni trgovini, tako da napišete enter SOM10. Mi pa se že selimo z Maringom na obisk. Poglejmo, s kom se je pogovarjal tokrat. Lep pozdrav, sem Mitja Marink in to je Šoum na obisku. Danes se nahajam v Ljubljani in sicer pred šahovskim klubom Ljubljana. Danes bo pa z mano gostja Laura Vnuk, slovenska šahovska velemojstrica. Laura, pozdravljena, da greva na hitro čez nekaj osnov, da te predstavim našim gledalcem. Torej študentka biokemije, leta 2014 in 2017 svetovna prvakinja, najboljša slovenska šahistka in pri 21. velemojstrica v šahu. Živjo, hvala za to predstavitev. Povej mi, pri katerem letu si začela z igranjem šaha, kaj te je za to navdušilo oziroma kaj je mogoče botrovalo k tej odločitvi? Šahom sem se v bistvu začela ukvarjati tam nekaj pri 8 letih. Navdušil me je pa dedek in to sicer tako, da mi je predstavil šahovski računalniški program, ne ravno šahovnice, zato ker on je vsak dan igral s tem programom in ga je zelo rad premagoval. In mi ga enkrat pokazal in potem sem se tudi jaz navdušila za to. No in potem se je zgodilo tako, da sem doma tudi dobila ta računalniški program in sem vsak dan prije sem šla v šolo, igrala in se ga premagovala in to mi je dal nek vzgon, da sem potem šla še naprej. Torej si že v bistvu kar hitro začela, če lahko rečemo, ne? Morda hitro po letih, vendar veliko šahistov začne šah igrati že pri 4, 5, 6 letih, kar je zelo, zelo zgodaj. Tudi nekateri šahisti, ki so danes velemojstri, so rekli, da so že pri 3 letih spoznali šah. Tako da pri 8 letih se počutim, ker že malo staro, no, za začetek igranja šaha. Kako pa si začela s profesionalno potjo, recimo pri katerih letih? Ja, žal se ravno nikoli nisem vrgla ravno v profesionalne vode, zato ker sem vedno imela nek študijski usporednico. No. Bi si pa kdaj želela oziroma že spoznavam ta profesionalni svet, nisem še v njem čisto, bomo pa videli, kako bo po fakulteti. Sama si študentka in verjamem, da bo marsi komu od naših gledalcev prišlo to prav. Kako se sfokusirati pred izpitnim obdobjem? Ker vidim, da tebi to več kot odlično uspeva zaradi samih iger. Če imaš kak nasvet ali mogoče res fizična vadba ali so še tu mogoče nekakšni drugi triki? Moram reči, da bom priznala, da ko sem šla na faks, sem ta fokus malo izgubila, ampak definitivno mi je šah dal to neko sposobnost fokusiranja, ker ko igraš, moraš res 100% biti v tem. Ko bi rekla, da boš imeti neke kratkoročne cilje, tako kot v šahu, ne? Zdaj je cilj, recimo, ne? Zdaj je cilj, da dobim neko boljšo pozicijo, potem se pa lahko malo sprostim pa naredim sprehod po igralni dvorani. No? To je na nek način isto, kot po poročenju. No? Zadnje čase je na Netflixu zelo popularna serija The Queen's Gambit. Si si jo mogoče ogledala? Ja, definitivno, tukaj je kaj prišla ven. Navezal bi na to temo tukaj, kakšna je situacija v šahovskem svetu danes.
Recimo v tem, tej seriji in epizodah lahko vidimo, da žensk v bistvu v šahu praktično skoraj ni, tudi odnos je malenkost tako, tako, je tudi danes tako so se stvari mogoče spremenile. Ja, v tistem času je res serija zelo dobro upodobljena, ker takrat ženske niso bile znane, znane kot pametne, šah je bil vedno znan kot intelektualna igra oziroma intelektualni šport. In to je bilo takrat znano za moške. No. Tako da ženske v šahu so bile zelo, zelo redke in ravno zato smo mi takrat dobile ženske nazive. Pa so v bistvu nekaj vrste spodbudile več žensk, da so prišle v šah, tako da takrat je bila številka mogoče tam nekje 0,5% žensko v šahu, danes pa je številka že 15%. No. Tako da ni najboljša, ampak se pa definitivno večja. Ja. Zdaj v tej seriji opazimo, da igralka dosti, ne bom rekel dosti, ampak posega po raznih pomerjevalih, tudi alkoholu. Zanima me, recimo v svetu šaha obstaja kak doping, nadzor nad tem recimo pretekmovanjem? Ga imamo pa računalniški doping v bistvu v šahu. To je pa to, da recimo eni šahisti, ki hočejo golfati, grejo na WC, skrijo telefon in potem med partijo grejo na WC in gledajo, kaj prav računalnik, da je najboljša poteza. Wow. Tako da, ja, mi imamo malo drugačen doping. Imaš poleg šaha še mogoče nekakšne druge hobije? Veliko krat tudi streamam na platformi Twitch, zato ker zdaj, ko se je vse zaprlo, praktično nismo vedeli z mojimi prijateljicami, kaj bi točno naredila in tudi streamamo na tem Twitchu šah v bistvu. In tam igramo malo šah in ko se pogovarjamo z gledalci, no, probamo biti tako zabavne. Tako da to je zdaj trenutno moj največji hobi. To sem zasledil, imenujete se Chikas? Chikitas, ja. Chikitas, aha. Kako pa so ti ratingi pri šahu? To vem, da se, to so neke točke, če se ne motim. Tako, ja. Kako se to rangira, se števa? Ja, zdaj v Sloveniji imamo nek slovenski rating, drugače pa ta glavni rating je FIDE rating, to je ta mednarodni rating, ki pa začneš z približno ratingom 1500, potem pa, če zmagaš nekega igralca, dobiš rating, če pa zgubiš, pa zgubiš rating. No. Tako da, potem pa se delajo neke ratingske lestvice. Jaz sem zdaj prišla do ratinga 2404, kar je v bistvu bil moj zadnji pogoj, da sem osvojila naziv mednarodnega mojstra. Ti si omenil, da sem ženska velemojstrica, ampak ravno en mesec nazaj sem osvojila še nek višji naziv mednarodnega mojstra. To je v bistvu pa moški naziv, ker šah imamo ženske in moške nazive, tako da jaz sem najvišji ženski naziv že imela. Tako da jaz sem zdaj prestopila na ta moški oziroma absolutni naziv mednarodnega mojstra in ta rating sem rabila, potem pa recimo najboljši šahisti, da primerjavo dam, imajo rating 2700. To so zdaj super velemojstri. Torej, v bistvu še no, mičke nota, ne? Zgleda mičke, no, ampak moraš prestopiti nek nivo znanja, da prideš do tega. No, ampak upam, da kdaj bo. Verjamem, da si na dobri poti vsekakor. Laura, hvala za tvoj čas. Želim ti vso srečo pri naslednjih šahovskih uspehih in pa tudi pri študiju in nasploh življenju. Hvala. Jo, halo, Rogi, servus. Čuj, daj mi reči, kaj delaš v soboto, ker mo šah špilali, pa je bil lihenga kmeta, ravli. Ali ste vedeli, da je Berlin kar 9-krat večje mesto od Pariza? Da je najbolj zeleno nemško mesto in ima tudi 1700 mostov, kar je več kot v Amsterdamu, Benetkah in pa Štokolmu skupaj. Iščete idejo, kje praznovati rojstni dan ali kar tako organizirati zabavo. V Berlinu lahko najamete celo muzej. Dobro, za muzej boste morali odšteti nekje od 8000 pa do 20000 evrov. Te cene so malo ekstravagantne. Si pa lahko marsikdo od nas privošči nekaj dnevni izlet tja. Če razmišljate, da bi se baterije za poletno izpitno obdobje napolnili v Berlinu, vas bo povratna letalska karta za začetek junija Zagreba stala približno 160 evrov, iz Budimpešte pa okoli 40 evrov. Za bolj avanturistične popotnike pa glede na redke in precej slabe povezave predlagamo road trip. Tako bi vas pot z avtom v Berlin in nazaj še s tremi prijatelji stala dobrih 60 evrov po osebi.
Za tri nočitve v hostlu v centru mesta boste odšteli že v dobri 40 evrov, v hotelu pa od 130 evrov naprej. Če ste do sedaj odlašali z obiskom nemške prestolnice, ker velja za dražje mesto, vam bomo mi dokazali nasprotno. V Berlinu lahko počnete ogromno stvari za nič ali za zelo malo denarja. Eden izmed bolj znanih berlinskih spomenikov je East Side Gallery. Dejanski ostanki berlinskega zidu, ki je v času hladne vojne ločeval mesto, danes pa stoji kot mogočen opomnik na dogajanje v preteklosti. Poslikan je z grafiti in je odličen primer berlinske ulične umetnosti. Kot opomnik na čas hladne vojne pa lahko obiščete tudi Checkpoint Charlie, nekdanji prehod med zahodnim in vzhodnim Berlinom. Mesto ima bogato zgodovino, ki je hkrati tudi precej tragična. V spomin na milijone žrtev holokausta so tako v središču mesta postavili 2711 betonskih blokov, med katerimi se lahko sprehodimo in ki nas opominjajo na grozljive dogodke iz časa druge svetovne vojne. Še več o zgodovini pa lahko izveste v mnogih muzejih. Vstopnina za večino teh ni visoka, so pa tudi takšni, ki vstopnine sploh ne zahtevajo. Tudi ogled kupole Reichstag je zastojen. Kupola nudi čudovit razgled nad mesto, ki je še posebej lep v času sončnega zahoda. Reichstag pa je le nekaj minut hoje oddaljen od Brandenburških vrat, enega najprepoznavnejših berlinskih in svetovnih spomenikov. Tudi za hrano in pijačo ne bo potrebno odšteti veliko. Za low budget varianto lahko hrano nakupite v trgovinah in si jo pripravite v kuhinji hostla. Mnoge kavarne in restauracije pa ob nedeljah ponujajo tudi zelo ugodne all you can eat zajtrke in branče. Seveda pa na obisku v Berlinu ne smete pozabiti poskusiti currywursta in kebaba. Po mestu je zelo lahko, hitro in učinkovito potovati z mestnim prevozom. Vozovnico lahko izkoristite tudi za vožnjo z avtobusom številka 100, ki pelje mimo večine glavnih znamenitosti mesta. Za 4-dnevni izlet s 3 nočitvami v Berlinu boste tako odšteli med 210 in 450 evri. Viel Spaß! Prejšnjič smo se že bežno dotaknili tematike o dohodnini, no danes bomo znanje na tem področju še malo nadgradili. Pozdravljen, Zala. Pozdravljen. Za začetek, kaj sploh je dohodnina? Dohodnino so obdavčeni vsi prihodki fizične osebe, pridobljeni v preteklem koledarskem letu, sem sodijo vsi prihodki razen izrecno izuzetih. Za študente med najpogostejše prihodke štejemo prihodke iz študentskega dela, štipendij ter družinske pokojnine. Za enkrat še razumljivo, ampak se zaplete že pri naslednjem vprašanju. Torej, ali te starši uveljavljajo za vzdrževanega družinskega člana ali ne? Kaj to sploh pomeni? Od tega je odvisno, katera olajšava ti pripada. V vsakem primeru ti do 26. leta starosti pripada posebna osebna olajšava. Ukolikor te starši ne uveljavljajo kot vzdrževanega družinskega člana, pa ti pripada še splošna olajšava. Kakšne so višine oziroma kaj to za študenta pomeni? To je meja, do katere lahko študent zasluži brez obdavčitve. Ukolikor te starši uveljavljajo kot vzdrževanega družinskega člana, ti pripada posebna osebna oziroma študentska olajšava. To pomeni, da si lahko v letu 2020 neobdavčeno zaslužil slabih 4000 evrov neto, ukolikor pa te niso uveljavljali, si lahko zaslužil 10000 evrov neto. Pogosto je govora tudi o nekih normiranih stroških. Mi lahko poveš še nekaj več o tej zadevi? To so stroški, ki se ti avtomatsko priznajo od dohodka pridobljenega v preteklem koledarskem letu. Znašajo 10% in se ti tako ne oštevajo dohodninsko osnovo. Kaj pa, če recimo delam v podjetju, ki mi je za stroške prevoza ali poslovno pot nakazalo preko študentskega servisa denar? A to pomeni, da se mi to šteje kot prihodek, čeprav je šlo samo za povračilo stroškov? To lahko uveljavljaš preko portala e-davki do začetka februarja. Še vedno pa ti ostaja možnost, da narediš ugovor zoper informativni izračun dohodnine, ki nas je čakal v poštnem nabiralniku začetku aprila. Kaj pa je za kontacijo? Načeloma se dohodnina plača ob koncu leta, lahko pa jo plača že ob samem izplačilu oziroma nakazilu. Ukolikor si zaslužil več kot 400 evrov, ta znaša 22,5%, odvede pa se ti tudi v primeru, če si starejši od 26 let. Ob koncu leta se obračuna in ukolikor je previsoka, se ti tudi vrača.
kompleksna zadeva razložena na študentski način. Zala, hvala. Če se ti poraja še kakšno vprašanje, nas kadarkoli kontaktiraj na izobrazovanje@afnasom.si. Tako, tudi peto oddajo smo pripeljali do konca. Smo pa že kar nekaj dali skupaj skozi. Vidimo se zopet zadnjo sredo v maju, do takrat pa, saj že veste, Instagram, Facebook in subscribeajte se na naš YouTube kanal. Pa lepe počitnice! Još ti na licu piše čija si, samo moja nisi, još su ti usne umorne. Išveš toka, išveš, išveš, išveš.